ki je tudi predsednik ljudskih pevcev in tudi tajnik našega društva Bistrina. Pa kar prosim ljudske pevce. V imenu direktorja občinske uprave Dušana Hočevarja. Prav lepo vas pozdravljam, spoštovano delovno predsedstvo, tudi vse članice in člane društva Bistrina, predsednika krajevne skupnosti, in da kar nadaljujem, kjer ste vi zaključili. Po teh poročilih, ki sem jih zdaj poslušal in pa tudi po informacijah, in vseh teh zbranih podatkih, delate dobro in pijete odlično vodo. Kar je najbolj pomembno. Da je voda ustrezna, da je zdrava, vse ostalo pa so administrativne ovire, ki so se na tej občini izgleda predolg časa vlekle. Strokovnim službam je naročeno, da v najkrajšem času uredijo vso potrebno dokumentacijo in če je treba tudi spremenijo občinski odlok, da Bistrina postane upravljalec tega vodovoda in da pridobi koncesijo. Mislim, da je to. Jaz sem pa v svojem imenu, imenu tudi direktorja občinske uprave, zagotavljam, da bova skrbela, da bo šlo to tekoče, ne, če se pogovarjamo o vodi in da bo to upravljanje v zadovoljstvo tako nas na občini, kot tudi vas, ki pa to vodo pijete. Seveda čestitke ob 10. obletnici in kar tako delovno in pogumno naprej kot doslej. Če pa bo kdaj kakšen cviček stekel, skozi pipo bo pa tudi v redu. Na začetku sem poslušal himno, ne, Bistrini, naša občina je še nima, mogoče malo za izziv. Hvala lepa za povezitev kultura. Hvala lepa,
Prav lepa hvala gospodu županu za vzpodbudne besede, da bomo držali za besedo. Pa še več, da bomo povabili, tako na dobro vodo, kot na dobro cvično. Res pa je, da verjetno doben vodovod po Sloveniji nima svoje himne še. In že zaradi tega bi skoraj zaslužili tudi, da imamo tudi koncesijo. Hvala lepa. Ulica lepa vas, to veže vsak od nas. Na Hrinčku cerkvica, patrona Jakoba, otočka stale vam, se skupaj zliva tam. Na koncu se zgubita, v zemljo pohriti. Yeah.